18-letna Vida Markovčič, 52-letna Marjana Cankar, 20-letna Urška Brečko, 42-letna Ana Plevnik, 32-letna Zorka Nikolič in 36-letna Olga Pajič. Šest žensk z isto usodo. Povabilo na pijačo se je zanje končalo tragično. Ali ste kdaj pomislili, da bi morebiti trobec bil sposoben oziroma da je lahko umoril še koga? Sem osebno za sebe prepričan, da je bilo žrtev več. Vendar nismo mogli ugotoviti, kje, kdaj, kako.